Mojemu predavanju in delavnici je naslov Kako vodim sebe. Vsak dober vodja naj bi se najprej naučil obvladovati samega sebe. Na ta način je tudi bolj verodostojen, bolj skladen in mu drugi ljudje, predvsem ljudje, ki jih vodi, veliko bolj zaupajo in verjamejo. Kaj pravzaprav pomeni v praksi dobro voditi sebe? Za vodje je izjemno pomembno, da imajo določene stvari bolj ozaveščene, kot jih imajo morda drugi ljudje. Naprimer, kaj pomeni ozavestiti določene stvari? Kaj pomeni pomagati sebi in drugim biti pozoren na stvari, ki jih sicer počnemo avtomatično? Naprimer, če rečem, o, kako zatohlo je tukaj notri. Ali je to poziv k akciji? Kaj pravzaprav želim s tem narediti? Veliko bolje bi bilo, veliko bolj aktivno, bolj zaveščeno, če bi rekla, kako je vroče tukaj notri, odprla bom okno. Ali pa če bi rekla, Janez, prosim, odpri okno, tako zatohlo je tukaj notri. Se pravi, gre za poziv k akciji, vem, kaj delam in vem, kaj želim s svojimi besedami doseči. Vkolikor pa ostane samo pri moji pritožbi, joj, kako je tukaj notri vroče, nihče ne ve, kaj narediti, niti jaz sama. In problem ostane nerešen.